Vsebino zasnujejo tematsko in letos je bilo vse v znamenju reka, repa, korenje, dolgo življenje. Aktiv žena je pripravil značilne jedi, za smeh so poskrbeli s skečem iz pravljice o debeli repi. Vsako leto pač si izmislimo neko novo rdečo nit, ki povezuje vse te dogodke, torej od kulinarike do, ne vem, hortikulture, malo šaljiv način, malo zabave, da se malo nasmejimo in tako naprej. In letos so korenovke na vrsti. Skozi to prireditev želijo tudi spodbujati pridelavo sadnih vin in sokov. Kljub temu, da je bilo lansko leto neugodno leto za sadjarje, da je bila pozeba, da ni bilo sadja, smo veseli, je prišlo 18 vzorcev, jabolčnikov, sadnih vin iz hrušk in sadnih sokov. Po oceni komisije s predsednico Tatjano Košmrl z Biotehniške fakultete je najboljši jabolčnik naredil Matej Špec iz Orešje pri Sevnici. Pijača, ki je dolgo veljala za manj vredno, ponovno prihaja v modo. Ne vem, mogoče ga niti niso znali tako pridelovati. No. Bolj površinsko so vse skup delali. No. Potrebna je večja njega tega jabočnika, ne vem, tako kakor pri vino. No. V aktivu žena Boštan so združene tiste krajanke, ki jih veseli kulinarika. Brez njih ne bi bilo tako polnega mešjakovega večera. Pripravile so veliki zbor jedi iz korenja in repe. V kuhni se rojevajo ideje, okusi in tako nastajajo tudi novi recepti. In če že imamo osnovo naših babic, lahko nadgrajujemo in danes v neko moderno obliko spravimo tudi te jedi. Mešjakov večer ob tradiciji prinaša tudi nova znanja in spoznanja. Organizator želi sodelujočim vliti pogum, da se s svojimi odličnimi izdelki prijavijo tudi na ptujsko ocenjevanje dobrote slovenskih kmetij.